Ti poglej, danes večer je šat. A ja? Ja. Kaj pa je to? Ne veš, kaj je šat. Šat? Ne veš? A mislim, si prizadet, stari, ali kaj je šat? Šat. Špikerski alternativni termin. V četrtek. Ob 21.30. Ampak je dober. Na radiju Študent. Voditelj oddaje Vroči stol na RTV Slovenija. Tokrat bom sam na vročem stolu v špikerskem alternativnem terminu ta četrtek ob 21.30 na Radio Študent. Torej še enkrat v še enem špikerskem alternativnem terminu na Radio Študent. Tokrat bomo z vami Mare, kot tehnik tokratno oddajo pa sva pripravila Urh in Polona. Z nami Vladimir Vodušek, voditelj oddaje Vroči stol na RTV Slovenija. Lepo pozdravljeni, gospod Vodušek. Dobro večer, vsem skupaj. No, naj torej že povema, da bomo po 45 minuti oddaje odprli telefonske linije.
pokličete lahko na 01-24-28-00 ali 24-28-01, na katero seveda lahko torej pokličete in tudi sami zastavite kakšno vprašanje današnjemu gostu Vladimirju Vodušku. Že na tem mestu pa je pač potrebno povedati in opozoriti, da naprošamo poslušalce, da so o svojih vprašanjih kratki in jedrnati ter da vsebinsko korektno formulirajo svoje vprašanje. Torej? Ja, zdaj bi začeli, pozdrav in pozdrav še z moje stvari in strani gospoda Vodušku, in bi začenjamo z aktualno temo. Sicer včeraj je bila izredna seja Komisije za človekove pravice, ki jo vodi Majda Potrata iz socialnih demokratov. Tam je bil tudi Vladimir Vodušček, ki je podal svoje mnenje, in pa gospod Rob. Seveda je vse povezano z afero Sovo in pa s tistimi izjavami, ki jih je gospod Vodušček snemal. Vodušček, se upravičujem. Pa me zanima, za začetek bi si lahko kar zavrteli izjavo, ki smo jo posneli z gospo Potrato. In sicer bomo poslušali najprej s predsednico komisije, gospo Potrato, kaj je imela ona zapovedati v včerajšnji izredni seji. Sicer so pa tisti, ki so zahtevali sklic, je tako ali tako govorili, da naj bi se pogovarjali o kršenju človekovih pravic, posegih v komunikacijsko zasebnost. Ker pa so ustrajali pri tem, da se mora točka poimenovati izjava magistra Ropa in tako naprej, ne, se veste, točka je daljša, so seveda bili povabljeni na to sejo vsi tisti, ki so s to izjavo povezani. Povezani pa so tisti, ki jo je objavil, tisti, ki je izjavo dal, tisti, ki se je v izjavi znašel, tako da tu moramo samo ugotoviti, da vsi vabljeni niso prišli. Pa bi vas vprašal, sporno je bilo tudi, ali je Vodušek povedal Ropu, če ga je snemal ali ni, ampak včeraj vsaj iz prispevka na dnevniku ni bilo razvidno, ali je Vodušek dejal, da mu je povedal, da ga bo snemal ali mu ni povedal in ga je snemal brez, da bi mu povedal. Poglejte, saj ni bil, tako so sklicatelji oziroma tisti, ki so vložili zahtevo, govorili, da ni smisel te seje ugotoviti, kaj je bilo v zvezi z izjavo, ampak o posegih in v človekove pravice in kršenju človekovih pravic. Mi pa izjave, o kateri naj bi govorili, nismo imeli. Zato sem tudi prosila gospoda Voduška, če bi nam besedilo izjave dal. Ker pa gospod Vodušek ni hotel sodelovati na naši komisiji, potem se je sredi seje premislil in je vendarle sodeloval kot vabljen na sejo. Mi pa besedila izjave nismo dobili in gospod Vodušek na to vprašanje tudi ni odgovoril. Jaz pa njegovega odgovora ne morem izsiliti in ga tudi nisem nameravala izsiliti. Gospod Vodušek je povedal, kar je želel povedati. Torej, verjetno ni povedal ravno veliko. No, zdaj to prepuščam sodbi, kaj je veliko v tem primeru. Vsekakor še vedno ne vemo, vsaj kar mene zadeva, ali smo v javnih občilih slišali res vse, kar je gospod Vodušek posnel. Če pa upoštevam njegovo izjavo, da zasebnosti med novinarjem in med politikom ni, potem pa je odgovor na dlani, da se ne čuti zavezanega temu, čemu politik kaj zasebno pove.